prihodnje bo treba razmisliti o virih električne energije in se kmalu odločiti, kam Slovenija želi, je v Krškem poudaril premier Šarec. Danes smo skupaj z vodstvom elektrarne ugotovili, da Slovenija zagotovo je jedrska država, imamo jedrsko elektrarno in čim ne bi imeli te elektrarne, bi seveda hitro občutili pomankanje energije, lahko bi se pa zgodili tudi najslabši možni scenariji. Tem je dodal, da jedrska energija v Sloveniji ostaja pomemben vir oskrbe z električno energijo. Čas, ki prihaja, bo terjal seveda če dalje več električne energije in če želi Slovenija biti uspešna država, razvojno uspešna in pa seveda neodvisna, moramo težiti tudi k energetski neodvisnosti. Ob tem je dodal, da se je stopnja samodejnih ustavitev nuklearne elektrarne Krško od leta 1983 do danes zmanjšala na tako rekoč nič. Dejstvo je, da jedrska elektrarna Krško zadostuje vsem standardom, je na stopnji ena, kar se tiče zaupanja od 5 stopenj in zagotovo je pomembno, da tudi omogočamo nadaljnje delovanje jedrske elektrarne v polni meri. Predsednik vlade se je tako jasno opredelil, da bi morali odločitev o morebitni gradnji drugega bloka sprejeti čim prej. Je pa to neka logična odločitev, kajti tudi Nemčija, ki se je seveda na hitro takrat odločila po Fukušimi, da bo zaprla vse jedrske elektrarne, seveda že ugotavlja, da to ni prava pot. Ne, ker ni prava pot, če se je sosed zaletel z avtom, da boš ti še svoj avto prodal, zato da ne bo prišlo do nesreče. Ta logika ni prava. Izkušnje v svetu so take, da po jasni parlamentarni, če hočete, odločitvi o izgradnji jedrskih nekje traja najmanj 10 let, da prije do realizacije. To so izkušnje Kitajske, ki nekje 5 let so razpisi, umeščanje prostor, dovoljenja in 5 let gradnja. Tako da to so realno dosegljivi, seveda imamo pa v svetu tudi hitrejše gradnje, pa tudi počasnejše. V nuklearni elektrarni Krško so zadovoljni s Šarčevo podporo dolgoročnemu obratovanju elektrarne. Prepričani so, da bodo lahko realizirali svoje cilje in da bo elektrarna obratovala do leta 2043, tako kot je načrtovano. Tak obisk je zelo dragocen. Poprosili smo ga seveda tudi za načelno podporo pri izpeljavi naših načrtov, ki so pred nami, tako da računamo, da bomo na ta način vsi skupaj uspešni v dobrobit širše javnosti in cele Slovenije. Šarec koalicijske podpore glede drugega bloka nuklearke sicer še ni iskal, a je poudaril, da se bo trudil, da Slovenija ostane energetsko neodvisna. Dotaknil se je tudi področja izgradnje odlagališča nizko in srednje radioaktivnih odpadkov oziroma zamud, ki nastajajo pri tem. Dejstvo je, da so največji problemi pri vsaki slovenski investiciji je umeščanje v prostor. Tam so, ja, 10 let že traja, seveda, in imamo seveda različne stranke v postopku. Vprašati se je treba, ali imamo tudi ustrezno zakonodajo in ali imamo povsod usposobljene ljudi. To so bistvena vprašanja. Ko bomo za to odgovorili in ko ne bomo imeli za vsako stvar referenduma, ko ne bo vsak, kdor ima 5 minut časa, vsega ustavil, ker on tako misli, da je tako prav, potem se bodo zadeve začele premikati. Nuklearna elektrarna Krško sicer letno proizvede več kot 5 milijard kilovatnih ur električne energije, kar predstavlja približno 40% skupne proizvedene električne energije v Sloveniji.